Boljši igralci in seveda tudi dobri šuterji. Seveda, tukaj se pa pol vidi naša neagresivnost, zgubiš dvoboj, ena na ena oziroma na pick and rollu zgubiš, naredijo prednost in seveda, potem ena slabost vleče pomoč, rotacijo in tukaj so Rusi našli proste neovirane mete, tudi nekaj takih napak, ki jih ne bi sploh smel biti, ko smo bi zmenjeni in iz tega so tudi padali trojke, tako da v bistvu prva četrtina je bila v bistvu za pozabot, ne za pozabot, ker moramo imeti za upozorilo. Zdaj vas čaka prosti dan, pol greste za 4 dni na morje, v bistvu za 5-6. To vam bo kar pasel verjetno, ne, malo. Ja, ne, upam, ne gremo glih, gremo tja, ja, ampak ne na morje. No ja, v bistvu zdaj ta teden, ko prijem, menjava lokacije, nasmena zavest, morje, no vem, bolj živ Portorož, počitnice, tako da moramo izkoristiti ta teden, zato ker konc tedna spet čakata dve tekme, jaz mislim, da je kar zelo težke, Črna Gora pa Italija. In seveda, moramo narediti korak naprej, jaz mislim, še kar nekaj dela, predvsem nismo še igrali spet proti coni, zadnjič, ko smo igrali, je bilo pred Latvijo in jaz mislim, da bi bilo dobro, da kakšna reprezentanca odigra, da tudi to sprobamo, ne? Ker na treningih sicer nekaj delamo, ampak tudi ne preveč, ker je toliko stvari za narediti, za popraviti, da je enostavno, če nimaš na tekmi neke take situacije, pol je zelo težko videti, kje si. Ne? Tako da upam, da bo te tekme prav pošle. Sam že to se forma dviguje po načrtih? Jah, vse. Prosti meti, edine. Prosti meti smo v bistvu...